Tako vemo, da v spomladanskem in jesenskem času se množično srečujete z temi zavrženimi legli in muc in kužkov, ki jih ljudje pač seveda, ker niso odgovorni, da bi svoje kastrirali, sterilizirali, potem se poskušajo na razne starodavne načine, bom rekla, ker tega največ ne bi bilo v sodobni družbi. Pa me zanima, pri vas, kako se potem spopadate s temi legli, nekateri mucki vemo, da so še dudarčki, da jih je treba... Ja, jih je treba gor spraviti tako, na flaško. Na flaške, tako, ja. Ja, lejte, tega bom rekel, da ni mal. Je pa res, da velikrat, tudi v teh časih, velikrat so zavrženi tudi z mamo. Jaz bom rekel, da je to kar 50-50%, da niso tukaj sami. Vsaj pri nas, no, po naših izkušnjah. In tudi zdaleh imamo eno mamo z mladiči, ko so trije njeni, pet pa ni njenih. Ampak hoč probamo, zato ker ti mači mladiči imajo največ možnosti za preživetje, če so z mamo. Pa je njihova ali pa ne. Važno je, da so približno iste starosti, pa da jih ona spremlja. To je pač tak, tak, to je osnova. Pa se vam zdi, da jih mislim, da... V primerih, da jih sprejme, potem... Ja, večina jih mama sprejme. Aha. Večina jih, pač vedno smo skeptični, vedno smo tist trenutek, pa tist dan najbolj skozi gledamo, ali bo, ali ne bo, ali jim bo dala zizat, ali ne, ali se bo sam bala, ali... Ker drugač moramo mi intervirati, ne. Normalno, pač je treba pa mlek pripraviti, pa to pa mi hranimo, ne. Ampak večinoma jih sprejmejo, no. Tako da, če je le možno, probamo to tako rešiti, da ni vse na umetni bazi. Tudi tak je, recimo, to so, ni samo mleko, ni vse mleko, ne. Mama jih tudi umiva, tudi mi jih lahko umivamo, ampak, ko jih mama umiva, mama ima bakterije na jeziku. Ne, se pravi, tudi da bakterije, s katerim pač in proti telesa, ko neko jim gradi imunski sistem. Jih greje, je skozi ravnih, imajo največ šans, zaradi tega se čim bolj probamo tega posluževati. Zdaj, kar pa pač žal ne gre, ker so tudi situacije velika, se zgodi, da pač nimajo mame ali pa jih nobena ne sprejme. To pa pol hranimo mi na... Težke je zahtevati, ne, ker morate vedeti, to tirja človeka ne, na 2 ure jih hrani. 2 ure, ja. Pa čisti pa vse, zato ne morajo dežurati. Dostkrat smo jih pustimo na veterini, pa veterina to dežura, tako tudi veterini plačamo. Velikrat so tudi bili na veterini, s kjero sodelujemo toliko... dobrosrčni, da so kjeri to vzeli pod svoje okrilje, brez da pač, ker želijo pomagati. Se pa tudi zgodi, da poginejo. Zaradi takšnih in drugačnih razlogov, ker pač ne moreš na vse verjetno, vplivati. Ja, če mama okužena s kako boleznjo, ki jo potem prenese na mladičke, ne? Ja, to je problem in ne vemo, ne moremo vedeti, če je saj mama zrame vse lažje oceniti. Če so pa mladiči, pa samo, se pravim, čim več za njih narediti, da so na toplem, čistiti, konstantno pa hraniti. Zdaj pa, eni se poberejo, eni se ne, ne. Ker tudi mladiči z mamo se včasih ne poberejo. Samo to je pa, to je v naravi isto. Tako, ja. To vidno pač tako je, tudi v psarnah, pa v teh vzrediteljih, nikoli čist vsi mladiči zelo, mislim, ne more, ni vedno zihar, da bojo vsi preživeli. Se pravi, vedno polagamo lastnikom, ki imajo živali, naj ravnajo odgovorno, naj svoje da se, živali sterilizirajo tako, in kastrirajo. Ja. To je osnova. Osnova, ne? Če se lahko problem že ukali, zdaj treba pol smo zmagali.